Lepo pozdravljeni, spoštovane poslušalke in spoštovani poslušalci tretjega programa Radia Slovenija, programa Ars in Radia Ognišče. V naslednji uri bomo iz Župnijske cerkve svetega Janeza Krstnika v Ljutomeru na 12. nedeljo med letom neposredno prenašali sveto mašo. Maševal bo župnik Goran Merica, sodeloval bo mešani pevski zbor domače župnije, zborovodkinja je Valentina Babič. Milost našega Gospoda Jezusa Kristusa, ljubezen Boga Očeta in občestvo Svetega Duha z vami vsemi. Dragi brati in sestre v Kristusu, lepo pozdravljeni na 12. nedeljo med letom, hranti tudi farno žegnanje svetega Janeza Krstnika in lepo pozdravljamo tudi vse poslušalce radija, ki bodo skupaj z nami pri tej sveti daritvi. Prišli smo Gospodu naproti, da mu izročimo svoje življenje, da Gospod pomiri viharje našega življenja in nam da moči, da bomo vedno znova ohranjali pravo pot. Da bo ta pot resnično prava, pa je potrebno iskreno in čisto srce. Zato na začetku te svete daritve priznajmo in obžalujemo svoje slabosti in napake. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju, mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal, zato prosim sveto devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi vas prosite za me, Boga nebeškega Očeta. Usmili se nas vsemogočni Bog. Odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Amen.
Slava Bogu na višava. Sveti Bog, svoje previdnosti nikogar ne zapustiš, dar ostane zvest tvoje ljubezni. Naj ti s poštovanjem služimo in te vidno ljubimo, po našem Gospodu Jezusu Kristusu, tvojem Sinu, ki s teboj v občinstvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Amen.
Berilo iz Jobove knjige. Tedaj je Gospod iz viharja spregovoril Jobu in rekel: Kdo je zaprl morje z vrati, ko je izbruhnilo in ušlo iz materinega naročja, ko se mu dal za oblačilo meglice, za njegove plenice temne oblake, ko sem nasipal proti njemu svojo mejo, mu postavil zapah in vrata, ter rekel: Do sem pojdeš, naprej pa ne. Tu bo obstala moč tvojih valov. To je Božja beseda. Pisma apostola Pavla Korinčanom. Bratje in sestre, Kristusova ljubezen nas je privedla do tega, da smo presodili takole. Eden je umrl za vse in zato so umrli vsi. Za vse pa je Kristus umrl zato, da tisti, ki živijo, ne bi živeli več zase, ampak za tistega, ki je za nje umrl in stal. Zato odslej nikogar več ne poznamo po mesu, čeprav smo Kristusa poznali po mesu, da zdaj ne poznamo več tako. Če je torej kdo v Kristusu, je nova stvaritev. Staro je minilo. Glejte, nastalo je novo. Poslušali smo Božjo besedo. Oh.
velik prerok je vstal med nami. Bog je obiskal svoje ljudstvo. Svetega Evangelija po Marku. Slava tebi, Gospod. Ko se je tisti dan zvečerilo, je rekel Jezus svojim učencem: pripeljimo se na drugo stran. Kot so odslovili množico, so ga vezeli s seboj v čavnu, v katerem je bil. Tudi drugi čavni so pluli z njim. Nastal je velik vihar in valovi so pljuskali v čoln, tako da je bil že poln vode. On pa je bil na krmi in je spal na blazini. Zbudili so ga in mu rekli: učitelj, ti ni mar, da se potapljamo? In vstal je, zapretil vetru in rekel morju: utihni, molči. In veter se je polegel in nastala je globoka tišina. Njim pa je rekel: kaj ste strahopetni? Ali še nimate vere? Prezel jih je velik strah in spraševali so se: kdo neki je ta, da sta mu pokorna celo veter in morje? To je Kristusov evangelij. Hvala, Jezus. Kako ste, dragi bratje in sestre? Bogu hvala. Če prebiramo evangelije, nas prevzame njihova preprostost in globina obenem. In temu se niti čuditi ne smemo. Vse evangeliste, ki so pisali evangeliji, navdihovala Jezusova enkratna osebnost. Jezus je znal čudovito združevati teorijo in prakso, nauk in dela, govorjenje in ravnanje. In ta njegova popolna življenjska harmonija lepo odseva tudi v evangeljskih zapisih, ker Jezusovo besedo dopolnjujejo in potrjujejo njegova mogočna dejanja. Apostol Janez zato ta veličastna dela imenuje znamenja, ki govorijo in kažejo na to, da je Jezus resnično Božji sin. Dragi bratje in sestre, ti kaži poti, ta znamenja pa žal niso vsem očitna, da jih opazimo, sprejmemo in se po njih usmerimo. Moramo imeti ne le odprte oči, ampak predvsem odprto srce. Le srce, čisto, preprosto in dobro, je sposobno videti bistvo. Samo, dragi brati in sestre, če gledamo srcem, vidimo Jezusa v pravi luči in evangelij nam iz mrtve črke postane duh in življenje. Samo tedaj ti starodavni zapisi za nas niso več zgolj človeška beseda, zgodba ali celo pravljica, ampak zares Božja beseda, navdihnjena in polna življenjskih moči, učinkovita in živa, zato pa tudi neizčrpno bogata. In prav zato, dragi brati in sestre, vzemimo za primer današnje Jezusovo naročilo: pripeljimo se na drugo stran. Te besede res najprej veljajo apostolom, da pripravijo čoln, se omaknejo nadležni množici ter s tem odveslajo na drugo stran Genezareškega jezera. Verno srce pa v teh besedah odkrije še marsikaj. Njih prepozna vabilo k duhovni poglobitvi, k notranjemu spreobrnenju.
In tudi Janez Krstnik je vsakega izmed nas in vedno znova vabil ljudi na pot spreobrnenja, na pot prenove, da pripravimo Gospodu pot, da pripravimo svoje srce na živo srečanje z živim odrešenikom. Zato smo poklicani, dragi bratje in sestre, da bi resnično posnemali zgled Janeza Krstnika, da bi naše življenje bila ena sama priprava na srečanje z živim odrešenikom. Prepeljimo se na drugo stran, v tej luči pomeni, poslovimo se od preveč posvetnega mišljenja in ravnanja in odrinimo na globoko, na drugo, evangelsko stran doslednejšega zgledovanja po Jezusu Kristusu, ne samo v njegovih besedah, ampak tudi v dejanjih. Prepeljimo se na drugo stran, pa je tu tudi klic, ki ga bomo ob koncu življenja zaslišali vsak izmed nas. Tedaj nas bo Jezus poklical, dragi bratje in sestre, naj zapustimo breg tega sveta in vsega, kar nas veže naj, in zajadramo k njemu na obrežje večnosti. Prav je, da na to odločilno plovbo mislimo že danes in sedaj in čoln svojega življenja usmerjamo tako, da bomo nebeški pristan zagotovo dosegli. In prav Janez Krstnik je s svojim življenjem, svojo besedo, vedno znova usmerjal svoj pogled na Gospoda. Tudi mi smo poklicani, da vedno znova usmerjamo pogled na Gospoda in svet Evharistiji hranimo svoje življenje, da prejemamo Božjega blagoslova, da zmoremo vedno izpolnjevati Gospodovo voljo. In glavno sporočilo današnje Božje besede bi lahko, dragi bratje in sestre, strnili v dve misli. Prvič, viharji so sestavni del našega življenja. In druga misel, v vseh viharjih je Bog z nami. Da so viharji, preizkušnje, stiske in nevarnosti, naš neizogibni življenjski delež, ni treba posebej dokazovati. Tako rekoč, dragi bratje in sestre, dan za dnem jih doživljamo, od gospodarskih in vremenskih do moralnih in verskih. Viharji divjajo tudi v nas samih, naše skušnjave, naše obupi, naša negotovost, naša opornost in še bi lahko naštevali. Kolikokrat bi lahko s psalmistom zaklicali, reši me Gospod, voda mi sega že do grla. Mnogi viharji pa žal premetavajo tudi Petrovo ladjo, cerkev. Valovi butajo vanjo in pluskajo čez krov. Njeni sovražniki se že stoletja napovedujejo konec, vendar je ne morejo pokončati. Vsi viharji se ob njej končno razbijejo. Zakaj? Preprosto zato, dragi bratje in sestre, ker je na tej ladji sam Jezus Kristus, ker jo vodi Božji krmar. In to je ta druga misel, tako tolažilna in spodbudna. Cerkev ima pred seboj jasen cilj in zaželjeni pristan bo zanesljivo priplula, ker je z njo Jezus Kristus. Čeprav se včasih nam zdi, da spi in se ne zmeni za viharje, pa jih svojo močjo lahko v hipo pomiri, če ga le kot apostoli strajno prosimo za to. In prav zato nam je Janez Krstnik resnično lahko zgled zaupanja, predanosti, ljubezni, saj vse svoje življenje zaupal Gospodu, da bi tudi mi v naših osebnih življenjskih viharjah nikoli ne zlepa brezupno hodili, ampak zaupali v naše življenje Jezusu Kristusu, našemu odrešeniku. Kajti Jezus je vse skozi z nami, zato ni pravega razloga, dragi bratje in sestre, za strah, paniko in malodušje.
On, ki je ukrotil morje, še več, On, ki je premagal celo smrt, je naša zaslomba, je naša moč. Zato smo kot kristjani poklicani, da se v življenjskih viharjih vedno znova trdno oklepamo Kristusa, da smo povezani z njim v življenju po zakramentih, v življenju po njegovi zapovedi. Prav zato moč zaupanja, da bi zmogli velikokrat in na veliko načinov še bolj zvesto hoditi za Kristusom, dan za dnem molimo, dan za dnem predajemo svoje življenje Gospodu, kajti On je naša pot, resnica in življenje. Amen. Pa skupaj izpovejmo vero. Verujem v enega Boga, Očeta vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje, vsevidnih in nevidnih stvari, in v enega Gospoda Jezusa Kristusa, edinorojenega Sina Božjega, ki je iz Očeta rojen pred vsemi veki in je Bog od Boga, luč od luči, pravi Bog od pravega Boga, rojen neustvarjen, enega bistva z Očetom in je po njem vse ustvarjeno, ki je zaradi nas ljudi in zaradi našega zveličenja prišel iz nebes in se otelesil po svetem duhu iz Marije device in postal človek, bil je tudi križan za nas, pod Poncijem Pilatom je trpel in bil grob položen in tretji dan je od mrtvih stal po pričevanju pisma in je šel v nebesa, sedi na desnici Očetovi in bo spet prišel slavi sodi žive in mrtve in njegovo kraljestvo ne bo konca in svetega duha, Gospoda, ki oživlja, ki izhaja z očeta in sina, ki ga z očetom in sinom molimo in slavimo, ki je govoril po preroki in vena svete katoliško in apostolsko cerkev, priznam en krst, odpuščanje grehov in pričakujem stajanje mrtvih in življenje v prihodnjem veku. Amen. Bratje in sestre, nebeški Oče sliši naše prošnje, zato ga kot njegovo izvoljeno ljudstvo smemo iskreno prositi. Zjedini nas v svoji cerkvi, da ti bomo svojim življenjem in deli zvesto služili. Prosimo te, sliši nas. Prosimo te za državnike, da bodo s poštenostjo in modrostjo vodili svoje ljudstvo. Prosimo te, sliši nas. Vodi predstojnike v cerkvi, da nam bodo služili in oznanjali Božje kraljestvo. Prosimo te, sliši nas. Vodi blizu bolnim in trpečim, da bodo čutili moč tvoje tolažbe. Prosimo te, sliši nas. Spremi v svoj večni dom vse naše pokojne starše, ki so zaupali vate. Prosimo te, sliši nas. Nebeški Oče, vse, kar imamo, je dar tvojih rok. Zahvaljujemo se ti in te ponižno prosimo, usliši naše prošnje, to te prosimo po Kristusu, našem Gospodu. Thank you.
Molimo, brati in sestre, da Bog se mogočni oče spreme mojo in vašo daritev. Hvala in čas vam imenu. Blago tudi nam vse svoje svetice. Gospod Bog, spremi to spravno in hvalno daritev. Naj nas osvobodi in prenovi, da bo se naše življenje tebi po volji. Po Kristusu našem Gospodu. Gospod z vami, kviško srca, zahvalimo se Gospodu našemu Bogu. Res je spodobin je pravično, res je za nas veličavno in primerno, da se ti zahvaljujemo in te hvalimo, Gospod nebeški Oče, vsemogočni in usmiljeni Bog. V svoji neizmerni Božji slavi se sklanjaš k nam, umrljivim ljudem, in nam daje zdravilo nesmrtnosti. Kakor smo po prvem človeku padli, tako nas rešuješ po novem človeku, našem Gospodu Jezusu Kristusu. O njem molijo tvoje veličanstvo angelski zbor, ki se vso večnost radujejo pred tvojim obličjem. Prosimo, naj se z njimi združimo tudi mi in ti v skupnem veselju pojemo. Resnično si svet, Gospod naš Bog, vir vse svetosti. Zato te zbrani na prvi dan v tednu, ko je Kristus stal od mrtvih, prosim, posveti po svojem duhu te darove, da nam postane telo in kri našega Gospoda, Jezusa Kristusa. Ko je šel prostovoljno v trpljenje, je vzel kruh, se zahvalil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel: vzemite in jejte od tega vsi, to je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerji vzel kelih, se spet zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel: vzemite in pijte iz njega vsi. To je kelih moje krvi nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin.
skrivnost vere. Spominjamo se Kristusove smrti in vstajanja. Darujemo ti kruh življenja in kelih zveličenja. Zahvaljujemo se ti, da smemo biti tu pred teboj in ti služiti. Ponižno prosimo, naj nas sveti duh, poprejmo Kristusovega telesa in njegove krvi združi, da bomo vsi eno. Spomni se, Gospod, svoje cerkve razširjene po vsem svetu. S popolni ljubezni, skupaj z našim papežem Frančiškom, našim škofom Petrom in vsemi, ki služijo oltarju. Spomni se, Gospod, naših bratov in sester, ki so zaspali v upanju na vstajanje. Pri tej daritvi te še posebej prosimo za pokojnega Zebec Štefana in Pulko Matija in vse ljudi, ki so mrli v tvoji milosti in jim daj, da bodo gledali tvoje obličje. Prosimo te, usmili se nas vsi, da bomo v večnem življenju skupaj z Božjo materjo, devico Marijo, njenim ženinom, svetim Jožefom, z apostoli in vsemi svetimi, ki so živeli v tvoji ljubezni in te bomo hvalili in slavili po tvojem sinu, Jezusu Kristusu. Po Kristusu, s Kristusom in Kristusu, tebi vsemogočnemu Bogu očetu, v občestvu Svetega Duha, vsa čast in slava na vse veke vekov. Da bi zmogli, dragi bratje in sestre, v vseh viharjih svojega življenja ohranjati pravo pot, pravo držo, obrnimo svoj pogled k nebeškemu očetu in skupaj molimo Gospodovo molitev. Oče naš, ki si v nebesi, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor nebesi, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upelji nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari na miru naših dni. Usmiljeno pomaga, da se bomo varovali griha in bomo varni pred vsakim nemirom. Ko polni blaženega upanja, pričakujemo prihod našega odrešenika, Jezusa Kristusa. Tvoje kraljestvo, Tvoja oblast in slava. Gospod Jezus Kristus, svojim apostolom si rekel, mir vam zapustim, svoj mir vam dam. Ne gledaj na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve, potrdi o miru in vodi k popolni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ, veko maj. Amen. Gospodo, mir bodi vedno z vami. In Jezus blagoje tiste, ki delajo za mir. In če nosimo mir v svojem srcu, zmoremo odpuščati, sprejemati in ljubiti. Da bomo resnično živeli v miru drug z drugim, si podajmo roko v miru in sprave. Thank you.
Glejte, to je jagnje Božje, stari Kristus, ki odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem vreden, da prideš k meni, ampak reci le besedo in ozdravljena bo moja duša. Kdor živa tako, bo živel vekomaj. Thank you.
Duša Kristusova posveti me, telo Kristusovo zveliči me, kri Kristusova napoji me, voda iz strani Kristusova operi me, trpljenje Kristusovo utrdi me, o dobri Jezusu sliši me, svoja rana spremi me, o tebe se ločiti ne pusti me, pred hudim sovražnikom brani me, oburi moje smrti pokliči me, in k tebi priti pusti me, da bom s tvojimi svetniki hvalil te, na veke veke. Amen. O Gospa moja, o Mati moja, tebi se vsega darujem, in da se ti v dani razkaže, ti danes posveti svoje oči, svoje ušesa, svoje usta, svoje srce in sebe popolnoma vse. Ker sem torej tvoja dobra mati, varuj me, hrani me, kakor svojo lastnim posestva. Molimo. Dobri Oče, okrepčaj in prenovil si nas dragocenim telesom in krvjo svojega Sina, kar pri sveti skrivnosti znova in znova obhajamo, naj za zmeraj dosežemo tvojem kraljestvu, po Kristusu našem Gospodu. Vsem vam, dragi brati in sestre, želim blagoslovljeno nedeljo tukaj v cerkvi, sedovsem pri radijskih sprejemnikih, da bi zmogli v vseh viharjih, ki se nas bodo dotikali v tem tednu, ki je pred nami, zmogli ohranjati pravo vero, pravo ljubezen, pravo pot. Da bomo to zmogli, pa naj nam pomaga Božji blagoslov. Gospod z vami. Naj vas blagoslovi in vare vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdite in živite v miru. Thank you.
Spoštovane poslušalke in poslušalci programa Ars in Radija Ognišče. Iz Župnijske cerkve svetega Janeza Krstnika v Ljutomeru smo neposredno prenašali nedeljsko mašo. Maševal je župnik Goran Merica, sodeloval je mešani pevski zbor domače župnije pod vodstvom Valentine Babič. Prenos je realizirala ekipa Radija Slovenija, mojstrica zvoka Aleks Pirkmajer Pinko in oblikovalca zvoka Jože Lap ter Martin Florjančič. Želimo vam lepo nedeljo.